Dobrodošli. Kot že vemo, e-pošta ostaja glavna vstopna točka za večino kibernetskih napadov, saj je lahko zelo ciljno usmerjena in prilagojena ter tako poveča napadalcu možnost uspešnega napada. Večina varnostnih e-poštnih prehodov se nanaša na tradicionalno zaščito, kot so razni spam filtri in klasični antivirusni programi, ki pa žal ne omogočajo dodatnih varnostnih mehanizmov za odkrivanje in preprečevanje napredne zlonamerne kode, kot so kombinacije različnih tehnologij, strojno učenje in analitiko za prepoznavanje napadov. V tem videu se bomo ogledali del Trelixove e-mail security rešitve, ki skenira dohodno e-pošto za zlonamerne hyperpovezave, ki lahko vsebujejo zlonamerno programsko opremo ali phishing. Natančneje bomo osredotočili na funkcijo, ki se imenuje Advanced URL Defense, ki omogoča prepoznavanje zlobnih URL-jev, ki so vdelani v e-poštno sporočilo. Namen je, da uporabniku preprečimo dostop do teh zlobnih povezav. Torej, kako deluje? Na kratko razloženo, Advanced URL Defense skenira dohodno e-pošto, zaznamo zlonamerne hyperpovezave, ki vsebujejo zlonamerno programsko opremo ali phishing. Pri tem pomaga komponenta PhishVision, ki ima mehanizem za klasifikacijo slik, uporablja globoko učenje za zbiranje in primerjavo posnetkov zaslona, zaupanja vrednih in pogosto ciljenih blagovnih znamk s spletnimi stranmi in stranmi za prijavo, na katere se sklicuje. Sam sistem vsebuje v e-poštnem sporočilu opcijo, kjer prepiše zaznane URL v popačen format, katerih žrtev ne more odpreti. Ko je povezava prepisana, analizira za morebitno zlonamerno vsebino. Ob vsakem zadržanju okuženega e-poštnega sporočila sistem obvesti tako prejemnika kot administratorja sistema. Slednji ima vpogled v detaljno analizo okuženega e-poštnega sporočila. Grožnje so prepoznane z minimalnim šumom, lažnih pozitivnih rezultatov pa skoraj ni. Oglejmo si primer zaznanega poskusa phishinga še v praksi v rešitvi Trellix Email Security iz vednika skrbnika sistema. V našem primeru bomo uporabili platformo v oblaku, obstaja pa tudi on-prem rešitev. O prijavi v platformo Trellix Email Security ima skrbnik sistema pod zavihkom Alerts Advanced Threats pregled nad vsemi naprednimi grožnjami, ki jih sistem zaznal in premaknil v karanteno. Vzamimo za primer recimo tole e-poštno sporočilo in ga podrobno preučimo. Sistem je zaznal zlonamerno vsebino v e-poštnem sporočilu. Kot lahko vidimo, je bilo premaknjeno v karanteno. Tukaj lahko vidimo, kateri varnostni mehanizem je zaznal škodljivo vsebino. Če pogledamo natančneje, je to e-poštno sporočilo prišlo skozi različne klasične zaščite, kot so RBL, SPF, DKIM, in tudi antivirus. Okuženo e-poštno sporočilo je zaznal šele Trellix Advanced Threat. Pod zavihkom Alerts si poglejmo analizo. Kot vidimo, je bil zaznan phishing. Tukaj lahko vidimo hyperpovezavo iz okuženega e-poštnega sporočila. Pa si oglejmo to spletno stran. Kot lahko vidimo, napadalec želi na lažni spletni strani, da vpišemo svoje geslo za elektronsko pošto. Če bi to storili, bi naš napadalec prišel do gesla in tako lahko zlorabil naš e-poštni predal. Rešitev Trellix Email Security nas je ponovno uspešno rešila pred napadom. Za vse dodatne informacije smo vam z veseljem na razpolago.
Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav do naslednjič.